Kašo folk in dobrodošli v nov YouTube video. Če me sledite na Instagramu, ste videli, da sem spet zbolel, drugič sem že dobil to bolezen, o kateri vsi dan danes že vemo. Sem se odločil, da danes naredim en Q&A po dolgem. Na Instagramu sem vam pustil question and answers, da mi spustite čim več vprašanj in jih je prišlo kar nekaj, tako da bom izbral tiste najbolj zanimive, tiste najboljše. Preden pa začnemo folk, velika novica, big news, announcement. To, kar sem govoril že zadnji mesec na vsakem YouTube videu. Moja spletna stran folk je uradno online, imate link v descriptionu, pejte jo prečekirat in za mojo spletno stranjo folk tudi moj prvi digitalen program, The Complete Program, izguba telesne maščobe, torej program, ki se fokusira na izgubo telesne maščobe. Posebnosti tega programa in kaj vsebuje so, da je personaliziran prvo kot prvo, torej boste dodali program v košarico, vas bo vprašalo za nekatere osebne podatke, ki jih jaz potrebujem, da potem izdelam program personalizirano na vas, na vašo pot izgube telesne maščobe. V programu boste našli veliko splošnih informacij o kalorijah, o kardiju, o prehrani na splošno, o treniranju, veliko stvari, ki so fokusirane na vas, na vaše podatke, veliko posebnih metod, ki vam jih podam kot ideje, da vam lahko pomagajo na poti do izgube telesne maščobe in pa seveda tudi celoten 6-krat na teden workout program, torej tedenski workout program, v katerem boste trenirali 6-krat na teden. Tako da veliko me je spraševalo, kaj to je samo workout program? Ne, folk, to je dosti več. Celoten program ima 19 strani vsebine plus naslovnica in zadnja stran. Tako da 19 strani, od katere samo zadnja stran workout program. Ostalih 18 pa je res veliko, veliko vsebine o izgubi telesne maščobe. Če slučajno bo kdo, ki ga bo res zanimalo in bo to kupil, naj mi pošlje na Instagram, da se vam osebno zahvalim, ker mi to ful pomeni, to je na koncu tudi velik support zame, za zdaj, ko sem komaj začel z mojo spletno stranjo. Tudi kakršnokoli mnenje, komentar o spletni strani mi ful pomeni, tako da napišite. Tako da jaz mislim, da gremo kar začeti z Q&A-em. Preden pa začnemo, spusti like, spusti subscribe, you know the drill. Prvo vprašanje by Jus2 je plan za naprej, šola, punce, spletna stran, gym. Ok, gremo po vrsti, glede na vse, kar si napisal. Šola, pred poletjem sem končal drugi letnik mojega faksa, tako da po koncu poletja, oktobra, imam namen iti še v tretji letnik, ga zaključiti in potem mislim, da bo to zame od faksa. Je pa veliko odvisno od kako bo moja karijera šla. Načeloma imam cilj, da naredim nekaj velikega iz tega do konca tretjega letnika, da sem mogoče lahko že samostojen. We will see. Punce, veliko delam na svojem biznesu, podjetju, šoli, biznesu, delu, zdaj prav biznesu in potem biznesu, delu, ki ni biznes, torej content creationju, snemanju in potem tisto malo času, ki mi ostane. Plus, če damo še to, da treniram vsak dan, ne, ampak dobro, to je že default. Tisto malo časa, ki mi ostane, ali počivam, ali se družim s prijatelji, tako da bi bil ful slab fund. Plan za spletno stran, folk, jo je razvijati še več, mogoče jo narediti večjo. Sigurno plan, ki je realističen plan za spletno stran, trenutno je dodajati še digitalnih programov. Torej prvi digitalni program je za izgubo telesne maščobe, sigurno. Hmalo pričakujte, glede na to, da je konec poletja večinoma ljudi se zaradi časovnega obdobja v letu odloča po koncu poletja začeti z nabiranjem The Complete Program, nabiranje mišične mase, sigurno v planu in prihaja v naslednjih mesecih, mesecu, ne vem. In gym, plan s gymom, kot veste, folk, juni je bil zadnji mesec mojega bulka, julij in avgust ta bulk nekako te kalorije zadržujem, kilažo zadržujem in septembra, kar je čez realno zelo malo, čez tri tedne že začnem kat. Oh damn, to sem zdaj prvič povedal na glas in sem kar vesel, no evo, čez tri tedne folk začnem s katom, damn. Ko me čakam, gremo na naslednje. Zakaj bi šel bulkat, če si pa pred tem izgledal bolje? Sprašuje Matija Janic. To je
takšna stvar, ki ne vem, veliko folk ob tem ne razume, ampak če se ti nekako stalno držiš na tistem delu tvojega telesa, kjer zgledaš bolje, torej imaš nizko telesno maščobo, ne boš realno mogel napredovati. Še posebej kot naravni bodybuilder, moraš imeti obdobja, kjer imaš malo više telesno maščobo, torej moraš imeti obdobja nabiranja mase, ampak obdobje, kot sem ga imel jaz, torej res počasi dvigovati kalorije, počasi pridobivati maso, da se ne nabere preveč odvečne maščobe. In to je proces, ker je treba izkoristiti prvih 6-7 let treniranja kot naravni bodybuilder, ker se po 6-7 letih ta progres zelo, zelo upočasni in je skoraj ne obstaja več progresa. It's part of the process. In kot sem rekel, zdaj se tema začnem kati, tako da konec leta bom spet izklesan in shredded. In to je tudi meni v interesu, ampak kot rečeno, kot del procesa, to je tudi meni v interesu, ker jaz sem siguren, da ko bom bolj izklesan, ko bom boljše zgledal, bom dobival veliko več pozornosti, veliko več followerjev in te stvari. Jaz se tega zavedam, ker kot fitness influencer je to nekako pravilen. Manca Otic, sprašuje, kaj narediti, ko ti zmanjka motivacije, pa nisi neki discipliniran. Jaz sem glede tega tako. Veliko folk mi piše, da jaz motiviram folk in pol resno, kako motiviram, ker jaz ful nisem ta nek motivator tip, ampak tudi z razlogom, ker meni, ne vem, ta stvar od motivacije in discipline, pač mogoče sem jaz tako ful robot zaradi te stvari in nimam emocij, bi se reklo, ampak pač, ko imaš nekaj za narediti, naredi. Zakaj bi bil, to je zdaj malo nesramno, ampak zakaj bi bil povprečen in delal stvari, ko jih delajo vsi ostali, zakaj ne delaš nekaj, kar te bo mogoče razlikovalo od ostalih, torej, da si nekdo, ki dosti bolj dela od ostalih. Konec koncev, ti postajaš boljša, boljši, ampak moraš gledati, da to delaš zase, ne delaš za nobenega drugega. Ker če delaš za druge, je to spet napaka. Zdaj, mogoče lahko dobivaš motivacijo iz tega, da hočeš biti boljši od drugih, kar je fair enough, ampak ti to, ko delaš realno to zase, ti ne rabi nobene motivacije. Realno ne rabi nobene motivacije. Ker ko ti to delaš za tvojega osebnega trenerja, ki ti tam kriči, potem verjamem, da ni, ker ti delaš za njega, nekaj, kar ti realno nočeš. Ampak ko začneš realno delati nekaj zase, za svoje dobro, ker ti to hočeš nekaj dosežiti, ne rabiš nobene motivacije. Nobene. Oziroma, sam sebe motiviraš, sam s sabo imaš to disciplino, ki te pač poriva naprej. Ampak sploh te ne poriva, ker na koncu koncev, ko začneš to delati sam zase, začneš tudi uživati v procesu in to je potem jackpot. Ko uživaš v procesu, potem si zmagal oziroma zmagal. Upam, da ti ta odgovor pomaga, kot sem rekel, ne vem, če sem nek motivator, ampak that's my take. Jakob sprašuje, kaki so načrti naprej glede bodybuildinga? Osebno glede bodybuildinga, Jakob, nimam nekih planov, realno, nimam jih zdaj in mislim, da jih niti nikoli ne bom imel. Ker, prvo kot prvo, to je težek šport in to, da dan danes veliko folk je začelo tekmovati, ne pomeni, da lahko kdorkoli uspe v tem. To ni neka lahka stvar, to je profesionalni šport, v katerem uspevajo samo tisti top 1%. Menim tudi, da sem zelo pozno začel samo s fitnessom delati. Torej, jaz sem komaj pri 19 letih začel trenirati samo fitness, samo bodybuilding. Plus to, da dodamo, da osebno menim, da nimam res te neke genetike, da bi lahko uspel v tem. Ampak to spet ne vem, ker nisem niti približno blizu svojega naravnega limita. Sigurno potrebujem še 2 leta, 3 leta resnega treniranja, kot je bilo zadnje leto in pol, da vidim, če mogoče imam sploh šanse. Ampak takrat bom 23, 24 let star in bom mogoče že prepozno, tako da ne vem. Trenutno res nimam nobenih planov. Dosti bolj realen je nek plan, kot je Leotov plan, ki naprimer trenira že 1 leto in pol, 2 leti, ampak ima komaj 18 let. Genetika se vidi, da ima res dobro genetiko, dosegal je že veliko v tem 1 leto in pol, 2 letih kot naraven in ima realno cilj, ima neko prednost
pred svojimi vrstniki 18-letniki, naravnimi 18-letniki. Njegov plan je dosti bolj realističen za nek bodybuilding profesionalni kot pa moj, ki pač sploh ne obstaja moj plan, ampak samo govorim tako, ne. Moj plan v bodybuildingu, v fitness industriji je dosti bolj ta plan, ki ga imam zdaj, ampak samo ga razvijati na večje in večje in večje in večje, postati nek ambasador fitnessa, zdravega življenja, treningov, zdrave prehrane, postati nekdo, ki daja veliko dobrih informacij, prodajati veliko dobrih informacij, na koncu je treba tudi to monetizirati nekako, če želim živeti od tega, s tem, da ne prodajam nek drek, torej ponujati res kvalitetne stvari, za katere folk, ki da denar, dobi neko res veliko vrednost. Torej razvijati ta nek biznis, podjetje bi se reklo, in pa biti tako dober imidž na internetu, na spletu, na socialnih omrežjih bi se reklo. Istok sprašuje, tank top ali pump cover? Realno kombinacija obeh dveh. Realno kombinacija obeh dveh. Imaš tank top od spodaj in od zgore imaš pump cover. Bam, bam, začneš trening, se lepo segreješ, dobiš on juicy pump in potem, ko imaš pump, samo dol, pump cover. Mislim, da kombinacija je najboljša. Tako da to tudi, mislim, da bojo to tudi prva dva izdelka, kot sem razumel, v tej prvi bolj bodybuilding moški kolekciji od Swaya. Tako da oversize majčka in pa tank top. Jaz res komaj čakam, da bomo začeli izdajati takšna oblačila. Nik me sprašuje, kako da naj me ne bo strah iti prvič v fitness. To je prvo in kako ne začnem bulkati. Bom prvo odgovoril na prvo vprašanje. Torej, kako naj me ne bo strah iti v fitness? Realno bi ti mogel podati jaz to vprašanje, torej zakaj te je strah iti v fitness? Ampak ti povem, da ni realno nobene stvari, ki bi te moglo biti strah v fitnessu. Realno. Torej, ali če gledaš iz vidika ljudi, ki so v fitnessu, ker verjami, da je fitness eden najbolj pozitivnih območij v športu, ki jih boš našel, ker realno vsak, ki je v fitnessu, če ga boš karkoli vprašal, ti bo hotel odgovoriti z najboljšim namenom, z najbolj pozitivno energijo, z največ informacij, ki ti jih bo lahko dal. Zdaj, ali je to en 60-letni bodybuilder, ki je dal za sabo ne vem koliko tekmovanj, ima toliko izkušenj, da bi lahko napisal 5 knjig o tem, ali pa je to mogoče tudi kakšen, ki samo hodi tako v fitness, mogoče nima toliko znanja, mogoče ni niti toliko rezultatov dosegel, ampak je zdrava oseba, karkoli ga boš vprašal, ti bo res povedal iz dna srca, ker ti hoče pomagati. Torej, ali z tega vidika ljudi, tu se res ne rabiš bati nobenega, ker ti hoče vsi dobro. Če pa se mogoče bojiš tega vidika treniranja, torej težkih uteži, da se boš kaj poškodoval. Kot pravim, jaz sem eden od teh, ki poskušam dajati veliko informacij o tem, kako pravilno trenirati, kakšen workout program je najboljši. Če imaš kakšnokoli vprašanje glede tega, sem vedno na voljo na Instagramu. Če boš pravilno izvajal fitness vaje, bi se reklo, če boš se pravilno prehranjeval, bo tvoje telo postalo samo močnejše, večje, bolj čvrsto in bolj zdravo. Tako da, ne rabite biti strah, nula. Drugo vprašanje, kako ne začnem bulkati, takoj te bom preusmeril proti moji celotni seriji, ki sem jo naredil v preteklih 10 mesecih, torej imam celotno serijo o bulkanju, plus še en dodaten video, ki si mislim, da se imenuje kako najpravilno bulkati, tako da vse skupaj mislim, da imaš enih 9 videov, povezanih na bulkanje. Mislim, da boš tam našel veliko pravilnih informacij in dobrih informacij. Če pa imaš kakšno vprašanje, potem mi napiši na Instagram. Folk, ne vem, če se vidi, ampak jaz sem moker, jaz ne vem. Jaz tudi, ko začnem delati TikTok live, jaz sem moker. Če mi še ne followš na TikToku, followaj me. Ok, naslednje vprašanje. Luka me sprašuje, kakšno imaš mnenje o nofab pa vsem tem povezanim zraven, a res dost vpliva na gainse? Zdaj, jaz bom svoje vprašanje baziral samo na to, kar se ve uradno, ker jaz osebno tega nikoli nisem sprobal, nisem nikoli delal tiste neke challenge, kot je, ne vem, Jesse James West, kao 30 days no fab challenge in tašne stvari. Tako da jaz mislim, da uradno ni nič dokazano, mislim tudi, da nima smisla, zakaj bi bilo karkoli od tega povezano na muscle building. Zdaj vem, da na primer v, ne vem, mixed martial arts ali pa v kateremkoli combat športu, vem, da se veliko uporablja to taktiko, da ne vem,
mesec, dva meseca, tri mesece pred borbo, v bistvu nimaš spolnih odnosov s partnerko, oziroma se ne samo zadovoljuješ, zdaj ne vem, zakaj to, mogoče je višja energija, da ves ta testosteron ostane v tebi zaradi energije. Pri fajterih mislim, da ni nič povezano z grajenjem mišične mase, tako da mislim, da glede na bodybuilding to res nima nobenega vpliva, nisem nikoli slišal ali pa prebral, da bi kakšen tudi prav profesionalni bodybuilder pred kakšno Olimpijo ali kaj zadrževal semen, torej no fap ali pa no sexual relationships pred tekmovanjem, tako da osebno mislim, da to nima nobene veze s tem in da je samo nek fitness mit, neka fora za delati dramo, kaj bi rekel. Res ne vem. Naslednje vprašanje, Teon sprašuje, ali te starši podpirajo na tvoji poti? Yes, absolutno. Oba dva me podpirata. Naprimer, oče mi je veliko pomagal pri izgradnji spletne strani. Mama mi je naprimer veliko pomagala, zaradi spletne strani sem moral tudi odpreti popoldanski SP, oziroma ona je odprla popoldanski SP za me. Tako da samo te dve stvari mislim, da vam povejo, da podpirajo dosti, kot so me v vsem, kar sem delal do zdaj. Erik Tomazin me sprašuje, stvari, ki bi jih želel vedeti, preden si začel s fitnessom. Vidite, to je naprimer eno vprašanje, ker jaz imam malo bolj poseben odgovor, ker sem se jaz začel samo učiti o fitnessu dosti pred tem, ko sem realno začel samo s fitnessom se ukvarjati. Sem jaz realno začel fitnessom komaj, ko sem končal z nogometom. To je bilo pri 19 letih, tako da to je bilo poletje 2020. Potem je bila tista karantena, tako da jaz svoj pravi začetek samo fitnessa bi dal na nek februar 2021, torej lani februarja, ampak jaz sem se o fitnessu začel v bistvu brati o fitnessu, gledati video o fitnessu, sem se zainteresiral za fitness že v osnovni šoli, ko sem tudi nekako začel obiskovati fitness, ampak zaradi nogometa sem obiskoval fitness mogoče dvakrat na mesec, plus tisti mesec po zimi, ko nismo imeli treningov, tako da to je bilo zelo, zelo omejeno moje obiskovanje fitnessov, ampak mi je ta svet bil zelo všeč. V tistem času samo zaradi tega, ker pač sem hotel izgledati bolj mišičast, ker v tistem času kot nogometaš nisem bil nič kaj tašnega, sem bil kar suhcen, nisem imel dosti mišične mase, ker tudi kot nogometaš je ne potrebuješ. Mi je v bistvu nek ta ideja imeti six-packe, imeti malo večje roke in tako naprej mi je bila všeč, tako da sem se začel o tem fitnessu, o gymu, o bodybuildingu zainteresirati, brati, učiti. Tako da potem, ko sem šel v začetek samo bodybuilding, sem jaz imel že toliko, oziroma v fitness, sem imel že toliko informacij in tega, da realno delam iste stvari od začetka. Mogoče edina stvar, ki je nisem imel čisto na začetku, ko sem začel samo s fitnessom, je bila intenzivnost, ki jo imam zdaj. Ampak to je stvar, ki jo ne moreš imeti. To te noben ne nauči intenzivnost. To s časom pride, ker s časom spoznaš svoje telo in spoznaš, kaj je prava intenzivnost, kaj pomeni trenirati do failera. Seveda pomaga, ko s časom treniraš mogoče s kakšnim fitness partnerjem, ki se mogoče res zna pušati do svojih limitov in potem pomaga tudi tebi, da se pušaš do svojih limitov. Tako da to je res edina stvar, ki je nisem imel na začetku, ki pa jo imam zdaj. Seveda je res, da sem tudi na primer workout programe, workout splite spreminjal skozi čas, ampak res sem mogel najti tistega, ki je bil najboljši zame, ampak tudi glede na obdobje, workout split, ki ga imam zdaj, ne bi absolutno bil primeren čisto na začetku, ker je ful povezan glede na mojo intenzivnost. Tako da samo to, intenzivnost, realno. Nate me sprašuje, ali si si sam naredil spletno stran s katerim programom? Naredil sem jo z Squarespace-om, torej bazirana je na Squarespace-u, zdaj kateri je ta računalniški programski program je to, za kateri uporabljam Squarespace, ne bi vedel, nimam toliko znanja v programerstvu, v računalništvu. Sem pa dobil pomoč od enega, ki se prav ukvarja s tem, smo prišli preko skupnega prijatelja do sodelovanja in smo ga nekako najeli, da nam pomaga ta začetni del spletne strani narediti. Kot sem rekel, me zanima vaše mnenje, tako da spustil komentar mnenje o spletni strani. Zdaj, ko si končal bulk, do koliko kilogramov misliš narediti cut? Me sprašuje Kosinac. To niti sam ne vem, realno. Realno niti sam ne vem. Recimo iz nekih 94 začetnih, koliko bom zgubil na katu, ne vem. To bo sigurno malo daljši kat, od koliko je bil prvi,
ampak vseeno, če pogledate telesno maščobo na začetku prvega kata, je bila niti ne toliko različna od te, ki imam zdaj, tako da takrat sem zgubil približno 7 kil, se mi zdi, ali 8, tako da bomo videli zdaj, jaz bom res probaval počasi zgubljati 2 kile, 2 kile in pol mogoče na mesec in da pridem res do tiste točke, ko sem, mislim, da bom letos, oziroma mislim, da bom na tem katu lahko že prišel do tistega, da sem tako kar blizu tega, da sem shredded, ker bom imel že, mislim, da imam že dovolj mišične mase, da pridem na te neke nivele. Če sem 94, osebno, karkoli bo nad 82, na koncu kata bom zelo, zelo, zelo zadovoljen. Matjaž Renko me sprašuje, katere slušalke imaš, katere priporočaš. Slušalke, ki vidite, da uporabljam, so tele tukaj od Sonya. Model se kliče UHCH710N. Na Amazonu, italijanskem Amazonu, sem jih kupil za približno vse skupaj 90 evrov. Te so mi res zelo, zelo, zelo dobre, ker so noise cancelling, imajo kar dober bas in pa še posebej mi je všeč zelo, zelo dobra baterija, ker jih mogoče polnem enkrat na teden in pol, dva tedna, tako da baterija res ful zdrži. Večinoma uporabljam te, kakšenkrat pa tudi samo navadne AirPodse. Evo nas, folk, prišli do konca Q&A-a. To mislim, da so bile tako res najbolj zanimive vprašanja, tiste, kar ste mi jih napisali. Kot sem rekel, folk, prva moška kolekcija odsvaja really, really soon, tako da stay tuned, followajte me na Instagramu, apsolutno, če me še ne followaš na Instagramu, followaj me na Instagramu, kjer vse te novice, malo bolj personal life pokažem, vsakodnevni personal life. V description imaš tudi link od Jim Beam spletne strani, če rabiš karkoli od supplementov, uporabiš mojo kodico MAX5. Po novem, folk, tudi online coaching sprejemam nove stranke na spletni strani. Imate na spletni strani dve kategorije, online coaching podaljšanje. Tisto podaljšanje, ne gledate, tisto je samo za tiste, ki so že moje stranke in samo tam podaljšujejo sodelovanje. Še vedno sta na voljo dve mesti za moj online coaching po tisti ponudbi, ki je vidna na spletni strani. Ko zapolnim te dve mesti, bo ponudba različna. To je v bistvu še vedno ta začetna ponudba, ki sem jo ponudil za prvih 5 strank. Tako da, če te zanima, prečekiraj na spletni strani. Imam tudi online coaching profil na Instagramu, tako da lahko mi prvo tam napiše za informacije, pa se potem zmenimo glede spletne strani, tako da mene ful zanima ta online coaching, imam že stranke, s katerimi pridno delamo, tako da če te zanima, napiši DM. Jaz upam, da se do naslednje srede, oziroma zdaj, ta teden že pozdravim, da bo lahko naslednji YouTube video spet normalen, bi se reklo, v zunanjosti, kakšen dober koleb. Imam v planu realno dobre kolebe, upam, da ozdravim čim prej, da jih bom lahko začel snemati ponovno. Tako da, folk, to je to od mene za ta video in se vidimo naslednjo sredo ob 6 v novem YouTube videu. Hvala in čau!